Živijo tukaj Valentin. Govoril bom o tem, kaj je najboljše za vse. V povezavi z Združenjem enako odgovornih, ki je politična organizacija, imamo predlog, da bi se delalo v skladu z tistim, kar je najboljše za vse. Potem pa se zastavlja seveda vprašanje nekaterih, kako lahko nekdo ve, kaj je najboljše za vse. Ali ne bi na ta način potem nekomu vendarle storili krivico. Zato bom malce bolj natančno razložil, kaj to pomeni princip tistega, kar je najboljše za vse. Da se neka oseba usklajuje z tem principom. Ta princip bi lahko tudi razložili v smislu ne obravnavaj ali ignoriraj drugega, kot ne želiš biti obravnavan ali ignoriran sam, če bi bil na njihovem mestu. Gre torej za princip vživljanja v drugo osebo, za pristno empatijo. Ne more se torej ugotoviti, kaj je najboljše za vse, samo iz principa neke lastne domišljije. To je potrebno dejansko ugotoviti z raziskavo, z spraševanjem. Vsi ljudje, vsak od nas ima svoje lastne potrebe, vsaka živalska vrsta ima svoje lastne potrebe, so pa neke splošne potrebe, recimo ljudi in vseh živali. Vsako živo bitje potrebuje osnovna sredstva za preživetje, potrebuje se hrano, prostor, zavetje, ljudje potrebujemo tudi izobraževanje in tako naprej. Skratka, so te univerzalne zadeve, temeljne potrebe, za katere se ve, da jih imamo, pa kljub temu niso zadoščene. Vemo, da obstaja ta Maslova lestvica potreb, ampak se jo ne izvaja, se jo ne upošteva. Na tem svetu, kljub temu, da je naravnih virov dovolj za vse, obstaja pomanjkanje. Nekateri ljudje trpijo, lakote, vojne, trpljenje. In te potrebe se ne zadovoljuje, se ne poskrbi za njih. Potem recimo iz vidika, kako bi lahko spremenili naš sistem, da bi se zagotovilo dostojno življenje vseh, je vprašanje, ali bomo dopuščali ta sistem tak, kot je, torej da sili ljudi, da med sabo tekmujemo, da se gremo konkurenčni boj in da preživijo samo tisti, ki so najbolj agresivni, najbolj zagrizeni, najbolj vztrajni, ali bomo razvili empatijo in spremenili sistem na ta način, da se bo brezpogojno zagotovilo na sistemski način dostojne življenjske razmere. Torej, da se bo poskrbelo vsaj za te temeljne, minimalne eksistenčne pogoje. Da vsak človek dobi dovolj denarja ali pa sredstev za pokrivanje teh dobrin, teh potreb. Torej, ali vsak prejme zadostno količino denarja vsak mesec brezpogojno, to je recimo ta ideja UTD-ja, univerzalnega temeljnega dohodka oziroma zagotovljenega življenjskega dohodka, ali pa se te potrebe zadovolji v obliki praktičnih sistemskih mehanizmov. Torej, da vsak prejme določeno količino hrane na mesec, da lahko preživi, da vsak prejme stanovanje, bivališče, obleko, zavetje, energijo,
zato da pač lahko normalno, dostojno preživi. Zakaj bi se morali bojevati na tem svetu? Zakaj si ne bi mogli pomagati? To so vse vprašanja, z katerimi se ukvarja naša skupina oziroma ta novo združenje enako odgovornih. V bistvu gre tukaj za preseganje lastne sebičnosti, omejenosti. Večinoma se ljudje brigamo samo za sebe, ko imamo svoje lastne osnovne potrebe zadovoljene. Nam je običajno mar, da se potem še energetsko, čustveno zadovoljujemo. Torej, da čim bolj uživamo v določenih izkušnjah, da čutimo dobre občutke, dobra čustva. In gre tukaj samo za egoizem, za ozkoglednost, za sebičnost. In potrebno je torej, če hočemo kot družba funkcionirati v izobilju, da se vsak posameznik osvobaja te sebičnosti, da ne gledamo samo na sebe in se borimo za svoje lastno preživetje. Ker če bomo naprej počeli enak način, torej se borili samo za lastno preživetje, potem bomo še naprej ohranjali ta sistem pri življenju tak, kot je, ki nas bo še naprej silil v medsebojno tekmovanje in uničevanje in povzročanje trpljenja. Enostavno se lahko zgledujemo po živalih. Ljudje običajno obravnavamo živali kot manj razvita živa bitja. Ljudje se imamo za nekaj nadveč, za neko nadraso. Ampak v bistvu smo ljudje bitje z najnižjim zavedanjem od vseh živih bitij. In to praktično dokazujejo naša dejanja. Kako se obnašamo drug do drugega, do svoje lastne vrste in tudi seveda do drugih vrst. Živali niso v takem stanju, kot so, zato ker bi bile slabiči, ker ne bi imele moči. Živali imajo moč. Živali bi nam lahko škodovale na enak način, kot ljudje škodujemo drugemu in živalim. Ampak one to ne počnejo, ker so v stanju enosti, so v stanju zavedanja, medsebojne povezanosti in soodvisnosti. In od živali se lahko marsikaj naučimo. Kako torej lahko izboljšamo svoje miselne in vedenjske vzorce, da razvijemo to empatijo? To je proces, skozi katerega mora iti vsak sam, vsak posameznik. To ne more biti samo neka volja, neko hotenje, ampak je potrebno, da vsak od nas spreminja svoje do sedaj sprejete miselne in vedenjske vzorce. Če se hoče torej izboljšati stanje na svetu in v družbi in tudi v politiki, v smislu tega družbenega sistema, je nujno, da vsak posameznik, vsak državljan, recimo Slovenije, začne ozaveščati svoje lastne miselne in vedenjske vzorce, ugotavljati, kateri so podporni, kateri so razdvajajoči in škodljivi, in da se jih osvobaja, da si odpuščamo te nepodporne vzorce in da postajamo boljši človek na praktičen način. Tako da kar precej dela čaka še vsakega od nas, da se bomo lahko notranje dovolj preobrazili, očistili in da bomo potem lahko tudi skozi politiko še spremenili te zunanje zakone, družbeni dogovor, da se bo lahko brezpogojno zagotovilo dostojne življenjske razmere za vsa živa bitja. Torej, vabim vas vse, da si v povezavah tega videoposnetka še pogledate vire informacij in spletni tečaj, ki omogoča to notranjo preobrazbo, in želim, da se čim več ljudi pridruži
tej notranji preobrazbi, da bomo lahko ta svet naredili boljši in lepši za vse. Hvala lepa za posluh in nasvidenje.